Tace proč od vojske. Bomo spet imeli v Sloveniji Titovi podobno komunistično vojsko? Ali zaradi tega slovenska vojska ne sme biti javno domoljubna in verna? Nikar, tace proč od slovenske vojske. Ostanki komunistične golazni v nekaterih vrhovih slovenske politične oblasti pravijo. Ko sem poslušala priporočilih razloge, zaradi katerih slovenske oblasti niso dovolile organizirati vojaškega tabora mladih kristjanov ob koncu avgusta, sem se nehote vprašala, ali je slovenska vojska že spet pod partijskim nadzorom. Prav navdušena sem bila, ko sem slišala, da bo organiziran vojaški tabor katoliške mladine. Zdaj pa vidim, da v naši vojski spet niso več dobrodošli verni domoljubni vojaki. Zakaj sta slovensko domoljubje in katoliška vernost že spet v vojski nezaželena, je jasno. Tako je iz enakih razlogov, kot je bilo v Titovi Jugoslaviji. Zaradi nevarnosti pojava nacionalizma. Tako kot nekoč jugoslovanska vojska, je tudi slovenska vse bolj večnacionalna, pa tudi vojakov različnih ver, ne le krščanske, je veliko. Da, v Sloveniji je iz dneva v dan več muslimanov, tudi tistih, ki zagovarjajo teroristični Hamas. Ker pa Slovenci vse bolj izumiramo, saj večina ne more več toliko zaslužiti, da bi lahko imeli v družini vsaj 3 otroke, se bo to poznalo tudi v slovenski vojski. Da ne bo prišlo do sporov in spopadov, bo vojska narodnostno in versko nevtralna, samo nekakšna multikulturna obrambna služba EU-ja. V njej bo še najmanj Slovencev, največ pa priseljencev z Balkana in z Bližnjega vzhoda. Verjetno pa jo bo vodila nekakšna nova slovenska partija, podobno kot je bilo v Titovi Jugoslaviji. Ne potrebujemo Hamasu podobne slovenske vojske. Frančiška Butola.